klesor am podali. Ja, nizi. Ja, to se bavi. Tak ti bylo po šegar, co bylo mi vzgáš prém na vrch. Da se još kučica tu. Andrejko ma po čistom parmorju. Da. Čigavi so pa tine pol? To so ti Čehi. Viktorija CZ, ja. Ja, pa tudi je glih prav. Ja. Aha, kaj so fajn. Ja, se že 10 let stojijo. Oziroma od vojne naprej. Če to nič ne vzdržuje. Ja. Sem poleka je velik kemp. Vse prezvajo. Ja, tudi bo to kemp je na Asu. To je bilo vse polno, tle se jaz spomnim 30 let nazaj. Ja, po oficiri kemp. Tle le gor je bilo mogoče majhen prazno. Vse polno. Ja. Sam je, res je zakon kemp, ker ima ful sence. Ja. Morovci so. Plac je res.